Kulturna panorama. Tokrat bomo še zadnjič to pomlad poročali o festivalu Fabula, ki se je z nastopom bolgarskega pisatelja Georgija Gospodinova končal v Ljubljani. Posvetili se bomo razstavi fotografa Klavdija Slubana v galeriji Jakopič v Ljubljani in spomnili na 125. obletnico delovanja Zveze društev slovenskih likovnih umetnikov ter na težave, s katerimi se soočajo. Povzeli bomo dogajanje 15. Grošljevega simpozija o gospodarstvu v antiki. Opozorili bomo na Arsov maturitetni program ter vas povabili k poslušanju Arsa na jutrišnjo cvetno nedeljo. Za konec bomo napovedali teden slovenske drame, ki se bo začel v Kranju. Kulturno panoramo z glasbo opremlja Tina Ogrin. Za mešalno mizo je danes Max Pust, pred mikrofonom pa Staša Grahek. Končal se je festival Fabula. Kot zadnji mednarodni gost je v torek v ljubljanskem Cankarjevem domu gostoval Georgij Gospodinov, eden najvidnejših sodobnih bolgarskih avtorjev. Za roman Časovno zaklonišče je prejel mednarodno nagrado Booker. Preveden je že v 25 jezikov, v slovenščini je šel lani, kot prejšnja v prevodu Boruta Omrzela. Zakaj se tako radi vračamo v preteklost in kaj nam ta želja pravzaprav govori o sedanjosti? Z avtorjem se je pogovarjal Sašo Puljarevič. Georgij Gospodinov, v vašem romanu Časovno zaklonišče je glavni lik Gaustin ustanovi kliniko za preteklost. Svojevrstno časovno kapsulo za bolnike z Alzheimerjevo boleznijo. Koncept hitro pritegne tudi druge in kmalu si v preteklost želi vrniti vsa družba. Vsaka država v svoje desetletje. Zakaj je spomin oziroma spominjanje tako lahko zlorabiti? Memory, it's a very intimate thing, it's a very personal thing. But it's very easy to be weaponized from populist politicians. Spomin je zelo intimna, osebna stvar, a populisti, politiki ga zlahka uporabijo kot orožje, saj se zanašajo na naravno človeško čustvo, željo vrniti se v preteklost. V čem je razlika? Za ljudi je normalno, da gredo vsak dan v preteklost, v sobe preteklosti, tam ostanejo nekaj časa in se vrnejo. Ko pa poskušaš ves narod postaviti v preteklost in ga tja zakleniti, je to lahko zelo nevarno. Spomin je v našem času zelo pomemben in bo v prihodnosti še bolj, saj se prebivalstvo vse bolj stara in izgublja spomin. V romanu pa pišem tudi o Alzheimerjevi bolezni družbe, ne samo na zdravstveni ravni. Znašli smo se v čudnem položaju, novi mediji nam pravzaprav ne dajejo prostora za spomine. Ko beremo knjigo, čas teče drugače, počasneje, spomine lahko razdelamo. In rekel bi, da včasih naših spominov ne oblikujejo le stvari, ki so se nam zgodile, ampak tudi te, o katerih smo brali. Drsenje po zaslonu ni branje, gre za drugačno premikanje, gib, za navpičen gib s prstom. Z drsenjem ne ustvarjamo spominov. Zato še vedno verjamem, da ima književnost moč ustvarjati spomine, da ima pripovedovanje moč ustvarjati spomine. So that's why I still believe in the power of literature to create memory, the power of storytelling to create memory. Kaj pa nam nenehna želja po vračanju v preteklost govori o sedanjem trenutku, o prihodnosti? Yeah, one of the reasons that we're going so often into the past is because we Da, eden od razlogov, zakaj se tako pogosto vračamo v preteklost, je občutek pomankanja prihodnosti, nelagodje sedanjosti in edina smer, ki nam preostane, je nazaj v preteklost. A to je lahko past, prav tako pa je spominjanje, ustvarjanje spominov del naše identitete. Zato bi vsak dan morali preverjati, ali smo še vedno tukaj, ali smo ta oseba, za katero verjamemo, da smo. Spomin je kot mišica in morali bi ga trenirati vsak dan. Včasih ga imamo za samoumevnega, a pravzaprav ni. Na festivalu Fabula ste že gostovali leta 2015, ko je šel prevod vašega romana Fizika žalosti. Kako se je svet v tem času spremenil? In this 9 years the world changed at least twice.
V teh 9 letih se je svet spremenil vsaj 2-krat. Ne živimo več v istem času. Če bi me vprašali pred 2 letoma, bi rekel, da smo izgubili včerajšnji svet. Zdaj pa bi lahko rekel, da smo izgubili predvčerajšnji svet. Po pandemiji, vojni v Ukrajini in Palestini je to povsem drugačen svet in te spremembe še vedno ni lahko razumeti. Potrebujemo čas, naš um in duša sta počasnejša, potrebujeta več časa, da bi razumela, kaj se je zgodilo. Ko sem končal roman Časovno zaklonišče, sem mislil, da gre za distopičen roman, a sem se motil. 2 leti pozneje je to precej realističen roman. It's a quite realistic novel. Lani ste za roman Časovno zaklonišče skupaj s prevajalko v angleščino Angelo Rodel prejeli mednarodno nagrado Booker. Bo to po vašem mnenju povečalo zanimanje za bolgarsko književnost? Oh yeah, it already happened. In a way now publishers abroad are not so suspicious. Da, se je že zgodilo. Tuji založniki nekako niso več tako zelo sumničavi, ko jim ponudiš bolgarsko delo. Celo več. Prejel sem veliko elektronskih sporočil in moja prevajalka v angleščino tudi, v katerih so naju spraševali po novih imenih bolgarske književnosti. To je bilo prej nepredstavljivo. Gre za spremembo in upam, da bo to pomenilo spremembo tudi za avtorje iz regije, Slovenije, Hrvaške, Romunije. Imamo namreč enak spomin. Drugim delom sveta lahko povemo podobne zgodbe in mislim, da bo naš glas postal vse pomembnejši, oziroma, da ga vsaj ne bodo podcenjevali. Klavdij Sluban, eden v svetu najbolj uveljavljenih fotografov slovenskega rodu, ki je prejel več pomembnih nagrad, na retrospektivni razstavi v Ljubljanski galeriji Jakopič postavlja na ogled več kot 150 fotografij. Njegova dela, ki jih hranijo v zbirkah po vsem svetu, z osebno in poetično govorico raziskujejo kraje, ker sta čas in prostor strnjena, države z zgodovinskimi ranami, otoki ali zapori. Naslov razstave Nekje drugje, tukaj, nakazuje pomen potovanj za njegov več kot 30-letni opus, a pri tem se zdi, da ne glede na to, kam gre, pripoveduje predvsem o sebi. Prispevek Ize Pevec. Samo o sebi govorim. Samo na takšen način, da niso, bi rekel, avtoportreti, ampak s tem, da realnost ne obstaja, je vse subjektivno. Tako da probam dobiti ravnotežje med tem, kar vidim in tem, kar občutim. Tako da realnost mi vse bolj pobega, a občutim pa zmeraj več. Tako Klavdij Sluban, čigar fotografije bolj kot da bi dokumentirale tuja okolja, pripovedujejo o človeškem obstoju in umetniku samem. Oziroma, kot je zapisala kustosinja razstave Marija Skočir, v resnici vsi ti kraji obstajajo bolj v njem kot na kateremkoli zemljevidu. Njegove poti in podobe spremljajo samota, tišina in poglobljen razmislek, bivanje v skrajnih razmerah in oddaljenih osamelih krajih. Potoval je s transsibirsko, transmongolsko in tibetansko železnico, odšel na Balkan ob Črno morje in države nekdanje Sovjetske zveze, na Japonsko in še bi lahko naštevali. Najbolj skrajni primer je morda Kerguelenovo otočje sredi Indijskega oceana, kjer je nastala tudi fotografija pingvina, ki je zataval od svoje jate in jo Sluban razume kot avtoportret. Naenkrat se enmu trga in tako, namesto da gre v morje, gre noter v notranjost in hodija, dokler ne pade dol. Jaz se želim identificiral, zato ker mogoče, ako sem bil v Livoldu, v Sloveniji, na vasi, sem bil tako zelo upeljan v družbo, sem bil celo pri gasilcih. In ko sem pa v Pariz prišel, sem pa mogoče zgubil ta nagon črede in ratov pingvin.
Klaudij Sluban se je rodil slovenskim staršem v Franciji, nekaj let odraščal pri sorodnikih v Livoldu, vasici pri Kočevju in nato spet v Parizu. Morda je tudi zato, kot v besedilu v katalogu razmišlja Marija Skočir, nenehno v gibanju in nikjer čisto doma. Če so del njegovega opusa Oddaljene poti, pa so tu še njegove fotografije in delavnice v zaporih za mladostnike v Franciji, vzhodnji Evropi ter srednji in južnji Ameriki. Mladih zapornikov ne pomiluje in jim ne skuša pomagati, temveč daje njihovemu položaju mesto legitimne človeške resničnosti, hkrati pa prostor in možnost, da uzrejo svoj položaj. Kako vidijo sebe, svoje vrstnike in prostor, v katerem so? Fotografirajo pa potem, kakor občutijo zapor. En fant je samo tako hotel najlepši način, tako da ko so bile ene rožce, se je zdravim rožce, zato ker te fotografije so bile za njegovo mamo. In zato, da je potolažil, da ni tako hudo, je pokazal fotografije, katere pač so pozitivno. En drug je pa samo mrtve podgane pa tako fotografiral. Tako da na pot, katero peljem, je, da vsak razume, da fotografija je tudi en jezik in se izrazi preko tega jezika. Potem so bila pa dve vrsti fotografij. Ene so bile za družino, zmere na koncu delavnice je tudi razstava njihovih del in vse to skupaj obdelujemo, tudi okvirje, vse okvirimo, damo na zid in zelo so bistri, zelo hitri. Ko smo nekako delali selekcijo, ne, katere bojo šli na zid, katere bojo šli družinam, je en rekel, aha, razumem, družinam grejo ta boljše, na zid pa te slabše. Sem zelo dober pedagog. V zaporih je začel delovati leta 1995, v galeriji pa predstavljajo fotografije iz različnih obdobij in z različnimi pristopi, je povedala Marija Skočir. Torej, ta nekako postavitev te mreže fotografij, ki skoraj da daje videz na nek način tudi zaporniških rešetk, te tisočere podobe skoraj da, ki se tam vrstijo iz različnih koncev sveta, pa vendarle so bolj ali manj od vse povsod podobne. In na drugi strani je ta praznina zaporniških postelj, ki svojo odsotnostjo zapornikov pravzaprav največ pove o njih, pove o tem, kakšne so pravzaprav njihove zgodbe, njihovi zapisi na stenah, njihove rjuhe, ki so ostale zatem, ko so ostali iz postelje, se pravi, ta praznina res nagovarja in daje seveda misliti. Francoski fotograf slovenskega rodu sicer ostaja zvest črno-beli estetiki in poetično zrnatemu slogu s pregravanjem sivih in temnih otenkov. Sam pravi, da njegove fotografije niso temačne, saj išče svetlobo in tudi Marija Skočir govori o odstiranju. Njegov pristop pa ni racionalen, temveč je njegov način fotografiranja impulziven in intuitiven. Kadar fotografiram, jaz se vsega otresem in ostane samo tisto jedro, katero je v meni. Kar ostane, mogoče je bolj to, kar sem jaz, kot pa to, kar se to vzgoja. Ko stopimo v razstavne prostore galerije Jakopič, nas k ogledu najprej povabi nekaj fotografij v večjih formatih, ki so izuzete iz različnih ciklov. Ti veliki formati seveda so izpostavljeni, da nekako zgradijo prostor, atmosfero, da nekako takoj vidimo tudi, da seveda ni poanta v temačnosti, v temi, v črnini, temveč da resnično gre za odstiranje te temine, zato da v njej iščemo oziroma vidimo svetlobo, ki jo je iskal avtor. In potem zapori, seveda iz različnih časov, so predstavljeni kot celoten cikl. Sledi najstarejši cikl na tej razstavi Balkan, Balkan Transit, potem fotografije iz Črnega morja. Najširši pa je cikl, ki združuje tako serijo East to East, vzhodno vzhoda, kot tudi Transiberijade in poimenovali smo jih prečenja, kajti to so vsa ta najekstremnejša obsežna potovanja. Posebno mesto nekako na koncu razstave pa ima Japonska. Na eni strani sneg, ki seveda je en tak nepredvidljiv vidik Japonske, pa vendarle izredno poetična motivika, kot tudi potem sama Japonska na koncu z analognimi fotografijami. Dve seriji sta popolnoma analogno izdelani na tej razstavi. Posebna odlika je verjetno tudi to, da so fotografije nastale na novo, torej gre za nove printe in to je za galerijo stroška tudi investicija in dragocena pridobitev, saj gre za donacijo. Omogočilo pa vam je verjetno tudi določeno svobodo pri postavitvi.
Torej, razstava je v celoti izbrana, narejena za galerijo Jakopič in za monografijo, ki to razstavo spremlja. In seveda načrtujemo, da bo to razstava, ki bo potovala po svetu. Torej, Klavdij Sluban se je odločil celotno razstavo donirati muzejski zbirki Muzeja in galerij mesta Ljubljane. Gre za prvo tako veliko donacijo sodobne fotografije pri nas, kar je za nas seveda zelo pomembno in smo na to ponosni. Zdi se, da prva in zadnja fotografija razstave poudarjata pogled, a vsaka po svoje. Na začetku v nas skozi nejasno okno, v katerem odseva okolica, zre svetlolasa ženska. Na koncu pa naš pogled meditativno tava po podobi japonskega svetišča v snegu, ki jo spremlja zvočna krajina. Ob koncu našega pogovora me je zato zanimalo še, kako sta izbrala ti fotografiji in kako spletata lok razstave. To dekle v zamrznenem oknu nekako odstira na samem začetku razstave pogled naprej. Ko vstopimo v razstavo, imamo tudi zaprt pogled najprej, morda malce v smislu vzhodnjaške arhitekture tudi. Na koncu pa je vsaj mene ta čudovita velika fotografija templja na Miyajimi, šintuističnega templja, od samega začetka nagovarjala res z gibanjem, s pogledom, ki se utaplja v fotografiji. Zato tudi ta odločitev za zvočno krajino, za katero upamo, da bo ne spreminjala pogled na fotografijo, ampak ga poglabljala. Zveza društev slovenskih likovnih umetnikov letos zaznamuje 125 let delovanja. Ob tej priložnosti so na Jakopičevem sprehajališču v Tivoliju v Ljubljani odprli fotografsko razstavo del prejemnikov nagrade Riharda Jakopiča in Majskega salona iz več desetletij. Opozorili pa so tudi na probleme, s katerimi se sooča ta stanovska organizacija, ki združuje 800 umetnikov in umetnic. Več pa v prispevku Ize Pevec. Zveza društev slovenskih likovnih umetnikov, ki velja za najstarejše društvo na področju likovne umetnosti pri nas, med drugim vsakoletno pripravlja tudi Majski salon, razstavo, ki predstavlja aktualno produkcijo članov zveze. Skoraj nepretrgano jo prirejajo že od leta 1909. Letos so se odločili za drugačen pristop in namesto aktualne produkcije postavljajo v spredje dela prejšnjih nagrajencev Majskega salona in nagrade Riharda Jakopiča, ki jih prav tako podeljuje zveza. Razlog za to odločitev pa so tudi težave, s katerimi se sooča zveza, ki nima lastnih primernih prostorov, je opozoril predsednik zveze Zoran Poznič. Situacija je kar zelo težka in zapletena, tako da Zveza društev slovenskih likovnih umetnikov se kar zadnja leta opoteka v svojem delovanju s našim neštevilom razstav, mednarodnih povezav, mednarodnih razstav, Majskega salona, Jakopičeve nagrade in vsega tega, kar na en način pripada, da mi opravimo kot eno cehovsko združenje za celotno polje vizualno-likovne umetnosti. Ta 125-letnica je na en način s to razstavo v Tivoliju, na sprehajališču, v resnici tudi protest. Protest proti tem, da že več let poskušamo pridobiti za Majski salon eno razstavišče v prestolnici, vendar nam to zadnje 4-5 let ali pa še več v resnici ne uspe. Tako da so ti plakati na en način tudi upozorilo, da smo brez doma. Ali jim bo uspelo pripraviti tudi Majski salon z aktualno produkcijo članov, še ni jasno. V tem trenutku je še ne jasno, takoj ko bomo imeli več informacij, če nam ti pogovori uspejo, bomo seveda obvestili tudi vse medije. Do 19. aprila pa si na Jakopičevem sprehajališču v Tivoliju tako lahko ogledate fotografije del nagrajencev Riharda Jakopiča in Majskega salona, nastale v več desetletnem obdobju. Soavtor razstave Aleksander Basin je glede Jakopičevih nagrad povedal, da je dobrodošlo, da jih izbirajo predstavniki Akademije za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani, Moderne galerije v Ljubljani, Slovenskega društva likovnih kritikov in ZDSLU. Skratka, ena demokracija, ki se jo pa da uspešno voditi in mislim, da je oblika ta demokratična, kot se odraža tudi na izboru Jakopičevih nagrajencev,
je tisto objektivno merilo, za katerega bi se morali pravzaprav prizadevati zmeri in pustiti razmišljanja o trendih, ne trendih izven tega. Kaj pa nagrajenci majskega salona? Nagrajenci majskega salona so se pa zelo različno se vrstili. Po eni strani so bili nekateri nagrajeni z ozirom na tehniko, na risbo, na keramiko. Skušali smo pa na tej razstavi pokazati tisti, ki so dobili tako zvano najvišjo nagrado, ali častno ali najvišjo. In mislim, da kar dobro se upadajo imena. Zanimivo je, da so se pojavljala tudi imena nagrajencev Richarda Jakobiča, seveda smo jih pol izločili, da se ne bi dublirali in morbiti je se tu pokazalo, da je več ljudi izven teh akademijskih krogov ali pa morbiti celo ljubljanskih in majski salon se je uspel odzvati na te izzive, ki so jih prinesli na vides nežirirani, včasih pa vendarle nekako kritiško usmerjeni majski saloni. Zgodovinski pogled v dela nagrajencev na Jakopičevem sprehajališču v Tivoliju tako omogoča tudi izpoznavanje generacij umetnikov, ki so zaznamovali naš prostor. V četrtek se je v atriju ZRC SAZU v Ljubljani končal tridnevni, tokrat že 15. Grošljev simpozij v organizaciji Društva za antične in humanistične študije in Inštituta za arheologijo ZRC SAZU. Tokratna tema, deri ekonomika, gospodarstvo v antiki, je med drugim izpostavila delo arheologov. Več pa je povedala ena glavnih organizatork simpozija, prevajalka doktorica Nada Grošelj, s katero se je pogovarjal Goran Tenze. Lepo pozdravljeni, doktorica Nada Grošelj. 15. Grošljev simpozij je za nami. Kako ste ga zastavili? V treh dneh so na prvem delu nastopili po večini arheologi, torej z materialno kulturo, ne? Zadnji dan je bil pa bolj teoretičen. Res je, to pot je izrazito prednjačila arheologija, pač razumljivo zato, ker skoraj vse materialne ostanke, ki jih najdemo, pravzaprav lahko tudi interpretiramo v luči ekonomije, gospodarstva, namreč gre za produkcijo, potem za transport, uvoze, izvoze. Tudi konec koncev marsikaj se vidi iz ostankov arhitekture. Skratka, to je res tema, ki je po mojem arheologom kar pisana na kožo, ampak imamo pa tudi bolj teoretične prispevke, zlasti na koncu so bili, ki pač govorijo tudi o antični ekonomski teoriji in njenem izrazju. Prispevke, ki so pač arheološki, a ne, se seveda upenjajo v nek širši teoretični kontekst. Med arheologi nekako so gledano stališča tega našega prostora izstopali prispevki, ki so govorili o materialnih ostankih, obrtništvu tukaj na tleh sedanje Slovenije, ne? Primer o rimskem obrtnem in ne samo trgovskem pristanišču na Oportu, torej Vrhniki sedanji. Ja, seveda to so raziskave, ki potekajo zdaj, kaj ne, in zaradi tega so pač zelo priljubljena tema tukaj, ker to gre res za neke dokaj sveže ugotovitve, bi rekla. Po drugi strani je seveda tudi zelo pomembno, da se zavedamo, kaj imamo, ne, v Sloveniji. Pravzaprav se tukaj še kar, mislim, lepo dopolnjujeta širši globalni pogled in lokalni pogled, ker prvemu je namenjen prvi dan,
lokalnemu pa drugi dan in je tako precej uravnoteženo. Omenili ste, da so letos arheologi s svojimi opisi materialne kulture, ostankov materialne kulture iz antike, obrtništva nekako prevladovali, ampak Matej Hriberšek iz Ljubljanske filozofske fakultete je pa opisoval pravzaprav delo Pseudo Aristotela, ker se ne ve 100%, če je Aristotel to napisal, to v treh delih, to je delo o ekonomiji, ne? O ekonomika. Tukaj je pravzaprav dokaj redko zastopan tip referata, ker drugi, kot rečeno, se res saj v prve dva dni zelo posvečajo materialnim ostankom, ampak seveda v antiki je obstajala tudi teorija na temo ekonomije. Recimo tukaj bi lahko omenili vsaj še kakšnega Ksenofonta in bili so še drugi avtorji. Ni pa to seveda na takem nivoju ekonomija oziroma nauko gospodarstvu, kakor pač dan današnji, ne? Dan današnji, ko se pač analizira delovanje trgov in podobnega in pač neke te zakonitosti, to je zdaj že zelo drugače. Takrat pač gre le za neke nasvete, kako ravnati in podobno. Je stvar še bistveno bolj prizemljena, bi rekla. Kakšna je bila razlika med pojmovanjem in funkcioniranjem gospodarstva ekonomike v antiki v primerjavi z dan današnjimi razmerami? No, tukaj bi seveda lahko omenili par stvari, ki mogoče niti niso bile tako zelo poudarjene tukaj na simpoziju, ampak so neke take splošne stalnice, ki se vlečejo skozi antiko. Eno je bilo recimo preprosto odnos do dela. Torej pri nas smo navajeni te recimo protestantske etike, da je pač delo samo po sebi vrednota. No, v antiki za fizično delo ni veljalo, da je boh ve kakšna vrednota, ampak pač v glavnem ga je upravljal tisti, ki drugače tako rekoč ni mogel. A ne? Seveda ogromno je bilo tega dela strani sužnjev, tudi svobodnjaki, taki, ki so bili revnejši, so se z njim ukvarjali, medtem ko tisti, ki so bili pa bolj smetana, premožni, tisti so pa seveda imeli druge, da so delali zanje take stvari. In delo, ročno delo, samo pa ni bilo recimo tako visoko cenjeno. Vemo, da so veljale za svobodnega, torej malo boljšega človeka, vredne bolj teoretične okupacije, medtem ko fizično delo pa se ni smatralo za primerno za svobodnjaka. Potem bi mogoče še na nekaj upozorila, namreč po eni strani so bili v antiki zelo tehnološko napredni, so si znali zmisliti vse mogoče, ampak ne toliko na tem področju stvari, ki so se tikale fizičnega dela. Konec koncev lahko pomislimo tudi na to, kako je bilo še pri nas v 20. stoletju, kako pozno so se pravzaprav domislili raznih strojev, ki so bistveno olajšali gospodinsko delo. Pač ker preprosto to prej nihče ni niti pomislil na to, da bi to poskušal kaj olajšati, optimizirati. In isto vidimo v antiki, ta tehnologija, ne, vsi ti zapleteni izračuni in podobno, to ni veljalo optimizaciji dela, to se je pač tako in tako smatralo, da to delajo sužnji in se s tem sploh niso posebno ukvarjali. Je pa tukaj seveda tudi velika razlika med tem, a je šlo tukaj za neke posamezne male ljudi, da tako rečemo, za neke svobodne državljane, ki so pač sami imeli delavnice, jih take manjše, jih vodili oziroma delali v njih, ali je šlo tukaj seveda za take obdobje potem rimskega cesarstva, za neke ogromne obrate. Thank you.
Četrtošolci slovenskih srednjih šol se že pripravljajo na maturo. Pri pisanju eseja pa jim z literarnimi večeri in radijskimi igrami že 26 let pomaga tudi program ARS. Ob torkih se ta mesec vrstijo literarni večeri o dramskih besedilih, predvidenih za esej, v ponedeljek in torek pa bosta dve izmed njih predstavljeni še v obliki radijske igre. Več bosta v pogovoru s Tadejo Krečič povedala urednik Arsovega domačega branja Vlado Motnikar in radijski režiser Klemen Markovčič. Vlado, po 26 letih profesori slovenščine in njihovi dijaki seveda že dobro poznajo Arsovo domače branje. Pa vendar, katere so temeljne značilnosti tega cikla? Namen cikla je podoben učnim uram v učilnicah. Gre za to, da interpretiramo dela. Literarne večere pišejo profesori in profesorice iz slovenskih srednjih šol. Poudarek je pa seveda na tistem, kar lahko ponudi radio. Umetniško interpretacijo, estetski užitek, tako da to pride zdaj v neko lepo celoto in imamo literarno delo strnjeno na 40 minut. Videti je, kot da so delavke zbrale pogum za stavko. In najglasnejša je tudi tokrat Evelin. Gremo domov, pa če se jim lastni drek na glavo vsuje. Dovolj garanja. Celo Vera za hip postane drzna. Gremo. Klinc gleda vse skup. Se nismo roboti. Ko Suzi potarna, da bi rada videla otroke in bi bila srečna, pa se zdi, kot da v resnici ne verjamejo v nobeno alternativo obstoječim delovnim življenjskim razmeram, saj Evelin komentira: Srečna. Srečna. Vsak bi rad bil srečen. Ampak kako? To je kurčevo vprašanje. In Vera, očitno ohromljena, opusti misel na stavko. Še malo moramo zdržati. Še čist mal. Brezizhodnost situacije uvidi tudi Evelin. Nobenega ni več tukaj. Samo še me smo ostale. Edine budale. Klemen Markovčič, letos ste režirali literarni večer Tjaše Mislej, naše skladišče in radijsko igro Žana Pola Sartra Zaprta vrata. Kako je besedilo, ki ni namenjeno radijski uprizoritvi, mogoče elegantno prirediti za zgolj slušni medij? Letos je bilo zanimivo to, da pač so vsa dramska besedila, nekatera tudi izrazito kanonska. Moje osebno mnenje je tudi kar precej zahtevna za mladega bralca. Ravno zato se mi je zdelo, da pri Zaprtih vratih, ki smo jih tako rekoč prvič v slovenščini uprizorili v obliki radijske igre, da sem sledil tej neki osnovni naraciji, da bi bila besedilo čim bolj jasno, torej mlademu poslušalcu. Hkrati se mi je pa zdelo pomembno, da vendarle ohranimo tudi neke temeljne življenjske misli Sartrove, ki so tako zelo ključne za to delo, ki pa jih morda mladi človek v tem tukaj in zdaj v svojem življenjskim obsegom morda še ne more v polni meri razumeti. Se mi pa zdi, da sta uho in mali možgani na zelo dobra sopotnika za odraslo dobo in jaz verjamem, da bodo te ljudje to, kar bodo danes slišali ali pa prebrali, si ohranili nekje za čas pozneje, ko bodo to materijo razumeli tudi svojo življenjsko zgodbo nekoliko drugače, kot jo berejo danes. Hkrati se mi pa zdi izjemno dragoceno, da imamo na Arsu, se pravi, slušno prebiramo literaturo na en drugačen način, da jo na ta način tudi prevajamo v drug jezik in se mi zdi, da so lahko literarni večeri, pa v tem primeru seveda tudi radijske igre, kadar je to možno, izjemno dobro dodatno didaktično sredstvo pri pripravi na maturo. Morda bi si sam osebno želel, da bi kdaj poskušali odpreti neke optike teh besedil tudi drugačne, kot jih sicer dijaki spoznajo v šoli, ampak hkrati se mi zdi zelo pomembno, da na ta način pristopamo k literaturi, k lektiri in da tu radio igra pomembno vlogo, predvsem zato, ker sta si poslušanje in branje po izkušnji izjemno blizu. V peklu smo. Tu ni nikoli nobene pomote in ljudi ne pogubljajo za prazen nič. Močite! V peklu! Pogubljeni! Zavrženi. Molčite, prepovedujem vam uporabljati prostaške besede. Privoščili smo si vsak svoj užitek, kaj ne? Zaradi nas so nekateri ljudje trpeli vse življenje in to nam je bilo veliko veselje. Zdaj pa je treba plačati. Boste že tiho. Ah,
Čakajte. Že razumem. Že vem, zakaj so nas dali skupaj. Pazite, kaj boste rekli. Videli boste, kako je to neumno. Tukaj ni telesnih muk, kaj ne? In vendar smo v peklu. In nikogar več ne bo sam. Nikogar. Sami ostanemo vse do konca. Je tako? Skratka. Nekdo tu še manjka. Namreč rabel. Vse vem. Z osebjem vrčujejo, to je vse. Gosti si strežejo kar sami, kot v samopostrežnih restauracijah. Kaj hočete reči s tem? Vsak izmed nas je rabel za druga dva. Radijska uprizoritev je enkraten dogodek. Kaj pa, če bi si poslušalci želeli še kdaj poslušati posamezne oddaje? Ja, v analognih časih je bilo rečeno, da gredo oddaje po predvajanju v eter. Zdaj pa grejo na svetovni splet. Vse oddaje, ki so namenjene maturantom oziroma dijakom v sklopu Arsovega domačega branja, je mogoče poiskati v podcastu na spletnih straneh Arsa, in sicer seveda pod Arsom in domačim branjem. Ostajamo na Arsu. Jutri bo na Arsu potekala tradicionalna evroradijska cvetna nedelja. Na programu je 5 koncertnih dogodkov, izbranih iz ponudbe 10, ki jih je skupina kuratorjev Euroradija umestila v letošnji evroradijski glasbeni niz za veliki teden. Posebni program, ki se tematsko navezuje na postni oziroma velikonočni čas cerkvenega leta, uvaja redko slišani in izvedeni oratorij Odrešenikove zadnje ure Luisa Špora, ki bo na Arsu zvenel ob 11. uri in 15 minut. Več o posebnem glasbenem dnevu, mogočnih sakralnih delih, ki jih boste lahko poslušali, pa tudi dodatnih glasbenih vsebinah, urednik posebnega dneva Mihael Kozjak. Euroradio je tudi letošnjo pomlad pripravil poseben tematski nabor koncertov, ki ga je skrbno oblikovala skupina kuratorjev, sicer predstavnikov radijskih postaj, ki so pridružene članice Evropske zveze radijskih postaj. Težišče posebne ponudbe, uradno imenovane Euroradijski glasbeni niz velikega tedna, ostaja cvetna nedelja, ki jo vsaka od sodelujočih radijskih postaj lahko programsko oblikuje po svoje. Izmed 10 koncertov se bo na Arsu na cvetno nedeljo zvrstilo 5 koncertov, 2 posnetka pa bomo predvajali še v torek in petek. Postni in velikonočni čas cerkvenega leta sta skozi stoletja navdihnila nastanek mnogih glasbenih del, v katerih so zajeti dramatični dogodki Kristusovega trpljenja in preizkušenj. Eno temeljnih tovrstnih del je pasion po Janezu Johana Sebastiana Bacha, ki obravnava Kristusovo trpljenje in smrt. To tematiko obravnava tudi oratorij Odrešenikove zadnje ure Luisa Špora, ki je danes bolj ali manj spregledan in se le redko pojavi na koncertnih sporedih. Šporov oratorij, zložen sredi prve polovice 19. stoletja, so ponovno oživili lani na dan reformacije v Bremnu v tamkajšnji koncertni dvorani Die Glocke Zvon. Pretežno nemško obarvano zasedbo vokalnih solistov, Študgartski komorni zbor in orkester Nemška komorna filharmonija iz Bremna je vodil dirigent Frieder Bernius. Das ist für mich eine geistliche Oper. Und das macht diese Dramatik aus. Natürlich spielen die Chöre eine bestimmte. Za Berniusa je to nekakšna sakralna opera, v kateri imajo odločilno vlogo pri razvoju izjemno dramatični nastopi zbora. Toda prava posebnost so zanj recitativi, kako so portretirani dogodki in čustva, kako jih je Špor slikal z orkestrskimi barvami. Pa tudi slog, v katerem se že nakazuje pozna romantika. To dojemanje se še ni povsod prijelo, kar ga zelo preseneča. V tem oratoriju, po njegovem mnenju, ni nič konvencionalnega. Überraschend, es ist nichts konventionelles an diesem Stück. V
Oratorij od Rešenikove zadnje ure Luisa Špora bo zvenel za uvod v Euroradijsko cvetno nedeljo na Arsu ob 11. uri in 15 minut. Posebni glasbeni dan pa bomo nadaljevali v cerkvi Svete Katarine v Vilni ob 13. in 5 minut. Tam je 9. septembra lani program, poimenovan Ta svet ni edini, izvedel mednarodno prepoznavni zbor Javna muzika. Dirigent Vaclovas Augustinas je na sporedu prepletal glasbo dveh velikih mojstrov druge polovice 16. stoletja, Giovannija Pierluigija da Palestrine in Giovannija Gabrielija, z deli njunega rojaka, sodobnega skladatelja Giovannija Bonata. Eden vrhuncev dneva bo nedvomno izvedba pasijona po Janezu Johana Sebastiana Bacha, ki jo boste lahko poslušali v odloženem prenosu ob 16. uri. Letos obeležujemo okroglo 300-letnico nastanka tega monumentalnega dela, ki ga bodo v dvorani Koncertgebouw v Amsterdamu izvedli mednarodna solistična zasedba, nizozemski radijski zbor, kraljevi orkester Koncertgebouw in ugledni britanski strokovnjak za glasbo starejših obdobij Trevor Pinnock, ki je na vprašanje, zakaj pasijon po Janezu predstavlja mejnik v zgodovini zahodnoevropske glasbene tradicije, odgovoril takole. Bach's St. Matthew and St. John Passion firmly entered the canon of classical music following Felix Mendelssohn's revival of... Bachova pasijona po Mateju in Janezu sta potem, ko jo je Felix Mendelssohn oživil v letih 1829 oziroma 1831, takoj postala del kanona klasične glasbe. Poleg religioznih vidikov, ki so bili za Bacha ključnega pomena in srce te zadeve, njegova glasba nagovarja ljubitelje glasbe vseh prepričanj in z globino in intenzivnostjo preživi vsak način izvedbe iz generacije v generacijo. Robert Schumann je menil, da je od obeh pasijonov tisti po Janezu drznejši, večji in bolj poetičen. Bachova uglasbitev svetopisemskega besedila napreduje hitro in je v prizorih množic tako nazorna in nasilna, da smo upravičeno vznemirjeni. Pojavi se veliko vprašanj, ki terjajo odgovore. V nasprotju s tem so zbori in arije uglasbljeni po Bachovem lastnem izboru besedil, ki zelo jasno pove, da smo za Kristusovo smrt odgovorni kristjani, torej mi. Who are responsible for Christ's death. Po krajšem premoru Euroradijsko cvetno nedeljo nadaljujemo ob 6:30, ko bo na vrsti francosko obarvani vokalno-instrumentalni program v izvedbi koncertnega zbora Danskega radija. Ta je 28. januarja v cerkvi Naša Gospe v Kebenhavnu med drugim izvedel rekvijem Gabriela Foreja v priredbi Davida Hilla iz leta 2014 za zbor, orgle, violino, violončelo in harfo. Dirigiral je Karsten Seyer Hansen, orgle je igral Mark Baumann, ki je za uvod izvedel slovito tokato iz orgelske simfonije številka 5 Šarla Marije Vidorja. Posebni cvetno-nedeljski glasbeni program na Arso bo ob 22. uri in 30 minut zaokrožil zbor bavarskega radija, ki bo v gledališču princa regenta v Minhnu pod vodstvom mlade in prodorne zborvodkinje latvijskih korenin Kriste Audere, ki s tem odličnim zborom sodeluje prvič, izvedel program z naslovom Eternam. Spored je imenovan po delu katalonskega skladatelja Bernata Vivankosa, obsega pa še dela za zbora kapela Brahmsa, Mendelssohna, Malerja, Grigorjeve in štiri sakralna dela naše Nane Forte. Kot dodatka k Euroradijski cvetni nedelji bosta v prihodnjih dneh na sporedu še dva koncerta iz posebne Euroradijske ponudbe koncertov za veliki teden. V torek bosta v oddaji koncertni dogodki na tujem zvenela Bartokov klavirski koncert številka 2 solist bo Oli Mustonen in simfonija številka 2 Antona Brucknerja, ki je vanjo utkal nekaj motivov iz raznorodnih, tudi lastnih sakralnih del. Izvedel jo bo nemški radijski filharmonični orkester Saarbrücken Kaiserslautern pod vodstvom Pietaria in Kinena. Petkov zborovski koncert pa bo v znamenju pretežno sodobnejše, tudi povsem sveže zborovske glasbe, ki jo bodo ozvočili člani vokalnega ansambla Danskega radija pod vodstvom Martine Batič. V Prešernovem gledališču Kranj se pripravljajo na osrednji festival slovenske dramatike, 54. teden slovenske drame. Na festivalu, ki bo potekal med 27. marcem in 9. aprilom, se bo zvrstilo 7 tekmovalnih in 5 spremljevalnih predstav, ki so v pretekli sezoni nastale na podlagi izvirnih slovenskih besedil. Kot opaža Alja Predan, selektorica 54. tedna slovenske drame, avtor umira, rojeva se avtorstvo.
Med 66 predstavami, ki si jih je ogledala, je bilo le 16 predstav prizorjenih po dramskih besedilih, ostale so plod snovalnega gledališča, različnih dramatizacij in podobno. Več o poudarkih letošnjega tedna slovenske drame pa v prispevku Petre Tanko. 54. teden slovenske drame, ki se tradicionalno začenja 27. marca na Svetovni dan gledališča, bodo v Prešernovem gledališču Kranj odprli slovesno podelitvijo nagrad Združenja dramskih umetnikov Slovenije, sledila bo premiera gledališke črtice Lovra Kuharja, Prežihovega voranca z naslovom Boj na požiralniku v režiji Jerneja Lorencija. Predstava nastaja v koprodukciji Prešernovega gledališča in mestnega gledališča Ptuj. Festivalski preddogodek se je zgodil prejšnjo soboto, ko si je zainteresirana publika ogledala uprizoritev Antigone, ki jo je v Minhenskem Residenc teatru režirala Mateja Koležnik. Selektorica jo je v spremljevalni program dodala z utemelitvijo, da uprizoritev, pri kateri je kot dramaturginja sodelovala Diana Kolojini, združuje Sofoklejevo, Žižkovo, Smoletovo in Anujevo Antigono. Avtobus v Minhen je bil poln. Taka pričakovanja imajo v gledališču tudi za prihodnje festivalske predstave, ki so nekatere že razprodane in druge dogodke. Jure Novak, direktor Prešernovega gledališča, je povedal. Jaz sem nad letošnjo selekcijo izjemno navdušen, po eni strani seveda zaradi tega, ker kaže na izjemen občutek gospe Predan za kvaliteto in raznolikost gledališča, hkrati pa kaže na odlično stanje slovenskega gledališča in pogojno slovenske dramatike oziroma predstav nastalih z slovenskimi besedili ali po slovenskih besedilih. Glede na to, da je poleg domačega tudi mednarodni program na festivalu in da je festival pravzaprav en cvetober slovenskega gledališča, ali ste povabili tudi tuje goste? Tako je, kot že lani, tudi letos pričakujemo kar veliko število tujih gostov, nekateri bodo sodelovali tako ali drugače na naših dogodkih, spet drugi pa so programeri, selektori in odločevalci iz gledališč po vsej Evropi. Se pač trudimo naše ustvarjalke in ustvarjalce povezati z našimi vezami v tujini, smo tudi člani različnih mrež mednarodnih, da bi pa zdaj rekel, da je to prvenstveno showcase ali tem platforma, pa to ni. Festival tedna slovenske drame je refleksija, praznovanje našega početja, ki pa seveda mu pripenjamo tudi odskočno desko za morebitno sodelovanje s tujino. Tekmovalni program za najboljšo predstavo po izvirnem slovenskem odrskem besedilu sestavlja 7 predstav iz vseh slovenskih gledališč, ki so po besedah selektorice v tem trenutku najbolj sodobne, prebojne in tehtne. Alja Predan ob tem dodaja. Nadaljuje se trend avtorskih uprizoritev, se reče uprizoritev ostalih po skupnem snovanju tako imenovanega snovalnega gledališča. Manj je predstav, ki so podpisane z imeni in priimki dramatikov in dramatičark. To je v tem nekem splošnem smislu. Drugač pa predstav zelo veliko, se mi zdi, ki so nastale zdaj po teh vseh mogočih slovenskih predlogah. Tematsko sta se mi pa izpostavila dve temi. In sicer ena je tema druge svetovne vojne ali vojne nasploh, no, ki se kaže v mnogoterih tekstih. To je zanimivo, ker beseda vojna pred 10 leti sploh ni bila v našem slovarju, zdaj je pa tako rekoč na dnevni bazi. Ampak prav druga svetovna vojna, ki je zintrigirala z različnimi problemi, predvsem problemi človeka, posameznika in njegove usode, ne kot ideologije, ampak kot usode posameznega, majhnega, tako rekoč človeka v tem kolesju okrutnosti in uničevanja, ki je zintrigirala mlado generacijo, z zelo jasnim sporočilom. Druga tema je pa tema Antigone, ki je lansko leto bila močno prisotna, tudi verjetno zaradi problemskih nastavkov, ki so večni in v današnjem času pa še posebej aktualni. Izpostavili ste pa še generacijski razpon današnjega trenutka v slovenskem gledališču. Ja, bom rekla, da se mi zdi, da je program kar dost dober izenačen, tudi generacijsko. Od najmlajše režiserke Žive Bizovičar, ki je začela svojo uspešno pot lansko leto, mislim da, in jo tudi nadaljuje, do najstarejše slovenske režiserke, ki delujoče, to je pa Mateja Koležnik. Vmes so praktično zastopane vse generacije, vendar seveda velika večina je pa mlajših.
kar me posebej veseli. Tudi spremljevalni program je oblikovala Alja Predan, van pa je uvrstila tudi predstavo Realisti po besedilu Jureta Karasa. Uprizorilo jo je gledališče Rampa, to je novo dvojezično profesionalno gledališče iz Celovca, ki ga Alja Predan vidi kot nekakšen pandan slovenskemu stalnemu gledališču Trst. Dodatni program je kuriral Rok Bozovičar, van je vključil delavnico dramskega pisanja ter kritiško in prevajalsko delavnico, več okroglih mis v sodelovanju z Društvom gledaliških kritikov in teatrologov Slovenije ter Slovenskim centrom IT, razstavo v sodelovanju s Slovenskim gledališkim inštitutom in drugo. O povezanosti z mestom Rok Bozovičar pove. Teden slovenske drame že vse skozi zelo dobro sodeluje z številnimi organizacijami v Kranju. Delavnica prevajalska bo v mestni knjižnici, veliko naših predstav se odvija v stolpu Škrlovec, Lajereve hiše, pri razstavi sodelujemo z Gorenjskim muzejem, projekcija filma se bo odvila v mojem kinu Kran, se pravi dogodek v organizaciji slovenskega centra IT se bo odvil v Kovačnici, tako da mislim, da smo prisotni po celem mestu. Našo vidnost si že zagotavljamo za postavitvijo na Slovenskem trgu, to je pri vstopni točki v center, pri mestni knjižnici, pred teatrom, tako da mislim, da Kranj živi s festivalom. Posebej velja upozoriti na razstavo posvečeno palestinskemu Freedom Theatru, ki je že na ogled v stebriščni dvorani Kranjske mestne hiše. 54. teden slovenske drame se bo sklenil 9. aprila, ko bodo podelili Grumovo nagrado za najboljše izvirno dramsko besedilo in nagrado za mladega dramatika ter Šeligovo nagrado za najboljšo uprizoritev in nagrado občinstva. Društvo gledaliških kritikov in teatrologov Slovenije pa bo podelilo nagrado in priznanje Vladimira Kralja za dosežke v slovenski dramaturgiji. To je bila Kulturna panorama. Prispevke, ki ste jih slišali, so pripravili Sašo Puljarevič, Iza Pevec, Goran Tenze, Tadeja Krečič, Mihael Kozjek in Petra Tanko. Bral je Renato Horvat. Glasbo je izbrala Tina Ogrin, oddajo je posnel Max Pust, uredila in vodila pa Staša Grahek. Kulturna panorama je dostopna tudi na spletnih straneh Arsa in RTV 365 ter v aplikacijah za podcaste.